Novi knjižnični prostori so v drugem nadstropju tamkajšnjega hrama kulture. Z novimi prostori smo predvsem izboljšali storitev knjižnice do občanov občine Straža. Namreč na stari lokaciji so bili prostori bolj utesnjeni, po zimi je bilo hladno, tukaj pa so prostori odprti. Straža je bila vedno kraj, kjer se je veliko bralo in ne nazadnje smo imeli že pred vojno svojo prvo knjižnico in po vojni se je večkrat selila. Do novih prostorov je urejen tudi dostop z dvigalom, obenem pa je več prostora za knjižnično gradivo. Pridobili smo tudi dva nova računalnika, večfunkcijski fotokopirni in razmnoževalni stroj, torej tudi za informacijsko opismenjevanje občanov. Občina Straža je po obnovi doma v pripravo prostora za knjižnico vložila še 10 000 evrov. Tudi, ko se je knjižnica preselila iz teh prostorov, je branje ni usahnilo in se je celo morda povečalo in se verjame, da se bo ta trend še nadaljeval, kaj ti Stražani radi berijo. Odprtje novih knjižničnih prostorov so s kulturnim programom popestrile učenke osnovne šole Vavtovas.